odpravím von se, tebe občudujem in mi lepo je, da si z menoj. Veselo pisan, glej, tebi jo zapojem in se mi nasme prikrade tako. Očeta in Sina in Svetega Duha, Gospod z vami. Kristusova beseda naj vsem bogatstvu prebiva med vami. Danes na nedeljo Božje besede, Svetega pisma, povabimo Jezusa, ki je Božja beseda Boga, nebeškega Očeta, naj zares prebiva med nami, zato najprej priznajmo in obžalujemo svoje grehe. Gospod Jezus Kristus, Oče, te poslal, da ozdravljaš vse, ki so skesanega srca. Gospodu, smili se. Prišel si klicat grešnike, Kristus, usmili se. Vrnil si se k Očetu, da posreduješ za nas. Gospod, usmili se. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Molimo. O Bog, sveti pisatelji so po navdihu Tvojega duha v svetem pismu napisali nam v pouk in posvečenje to, kar si sam hotel, da so napisali. V luči istega duha naj to prav spoznamo, potem živimo in se zveličamo. To te prosimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvoji učnovečeni besedi, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz knjige preroka Jona. Gospodova beseda je prišla Jonu rekoč: Stani, pojdi v Ninive, veliko mesto, in mu oznani, kar ti povem. Jona je vstal in šel v Ninive po Gospodovi besedi. Ninive pa so bile veliko mesto pred Gospodom, 3 dni hoda. Jona je začel hoditi po mestu, 1 dan hoda. Klical je in pravil: Še 40 dni Ninive bodo razdejane. Ninivljani so verovali Bogu, oklicali so post in se oblekli v raševino od največjega do najmanjšega. Bog je videl njihova dela, kako so se obrnili od svoje slabe poti, in Bogu je bilo žal zaradi hudega, o katerem je govoril, da jim ga bo naredil, in ga ni storil. To je Božja beseda. Bogu hvala. Prenavlja vse. Bog je ljubezen, daje novo ti srce. Bog je ljubezen, ki prenavlja vse. Pridi, odpri se mu. Bog je ljubezen,
prenavlja vse. Bog je ljubezen, daje novo ti srci. Bog je ljubezen, ki prenavlja vse. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Marku. Ko so Janeza zaprli v ječo, je šel Jezus v Galilejo. Oznanjal je Božji evangelij in govoril: čas se je dopolnil in Božje kraljestvo se je približalo. Spreobrnite se in verujte evangeliju. Ko je šel ob Galilejskem jezeru, je zagledal Simona in Andreja, Simonovega brata, ki sta metala mreže v jezero. Bila sta namreč ribiča. Jezus jima je rekel: hodite za menoj in naredil vaju bom za ribiča ljudi. Takoj sta pustila mreže in šla za njim. Ko je šel malo naprej, je zagledal Jakoba, Zebedejevega sina, in njegovega brata Janeza, ki sta bila tudi v čovnu in popravljala mreže. Takoj jo je poklical in pustila sta očeta Zebedeja z najemniki v čovnu ter odšla za njim. To je Kristusov evangelij. Danes na nedeljo svetega pisma, dragi bratje in sestre, vas lepo vabim, da doma vzamete sveto pismo v roke in preberete vsaj kak stavek skupaj. Povabite Jezusa, naj prebiva med vami. In prisluhnete tudi njegovemu vabilu: hodite za menoj, hodi za menoj. Skušate v Božji besedi prepoznati tudi vabilo, kako hoditi za menoj, hoditi za Jezusom v vaši družini, v vašem domu, kjer sami vsak dan prebivate in delate. Vabljeni pa tudi, da se pridružite branju svetega pisma, ki bo danes večer ob 6, potem pa še tudi zvečer ob torek in sredo. Povezavo pa najdete v novem Jakobovem pismu, ki si ga vzemite pri izhodu iz cerkve. Tako se naj torej Božja beseda sliši in širi po vsem svetu.
da bomo mogli skupaj slediti Jezusu. Prosimo, dragi bratje in sestre, dobri Bog, prosimo te za škofe in duhovnike, naj ne omagujajo pod težo odgovornosti, ampak zvesto oznanjajo evangelij. Prosimo te za naše državne voditelje, naj sprejemajo zakone po tvoji volji. Prosimo te za vse bolnike, naj bodo deležni tvoje pomoči in tolažbe. Sprejmi naše rajne brate in sestre v svoje nebeško bivališče. Dobri Bog, sprejmi naše prošnje po Kristusu, našem Gospodu. In sestre, da Bog vsemogočni Oče sprejme našo daritev. Usmiljeni Bog, svoje zapisani besedi se nam ti sam podarjaš. Po tej daritvi ti tudi mi prinašamo svoj dar. Sprejmi ga po Kristusu, našem Gospodu. Gospod z vami, kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Res se spodobi, da se ti zahvaljujemo in res je pravično, da tebe, sveti Oče, slavimo. Svojemu smiljanju si tako ljubil svet, da si nam svojega sina poslal za odrešenika. Po tvoji volji je živel naše človeško življenje in nam bil vsem enak razen v grehu, da moreš ljubiti v nas, kar ljubiš v sinu. Kar smo namreč izgubili z grehom nepokorščine, smo zopet prejeli po njegovi pokorščini. Zato te, Gospod, z vsemi angeli in svetniki slavimo in veseli kličemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva. Blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovo. Resnično si svet, Gospod naš Bog, ver vse svetosti. Zato posveti prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno utrpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pite iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin.
Skrivnost vere. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in vstajenja. Darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu. Spopolni v ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Andrejem in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se našega brata Franca Krašovca, ki si ga z tega sveta poklical k sebi. S krstom si ga pridružil svojemu sinu in njegovi smrti, naj z njim tudi ustane v večno življenje. Spomni se tudi rajnega Janeza Tavčarja in drugih naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, in vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo materjo Devico Marijo, z njenim ženom svetim Jožefom, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni, in te bomo hvalili in slavili po tvojem sinu Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, tebi, vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha vsa čast in slava na vse veke vekov. Skupaj molimo, kakor nas je naučil Gospod Jezus. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime. Pridih nam tvoje kraljestvo. Zgodi se tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upelji nas v kušnjavo, nič reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Smiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir bodi vedno z vami. Jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Odreci le besedo in ozdravljamo. Blagor povabljenim na Gospodovo gostijo.
Sveti Duh, Sveti Duh, Sveti Duh, Sveti Duh, meni živi. Oče, prisluhnili smo Tvoji besedi zapisani v Svetem pismu in v obhajilu prejeli Tvojega Sina. V moči tega dvojnega daru naj dosežemo, kar po Svetem pismu verujemo, po Kristusu našem Gospodu. Pri shodu lahko vzamete novo številko Jakobovega pisma. Gospod z vami, blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Pojdite v miru. Отроці, врізкаю, їм пою, Марія, мати, зов'є, друг.